Podnebje je eden najbolj odločujočih dejavnikov glede tega, katere rastline bodo uspevale na vrtu. Marsikoga presenetijo vrtovi na slovenski obali, ko na njih opazi različne citruse, palme in druge toploljubne rastline. Vrt blizu Kopra pa ima poleg velikega mandarinovca še eno posebnost. Smo blizu Kopra na enem zelo posebnem vrtu, posebnem zato, ker zelenjavo gojijo drugače, kot smo vajeni. Lastnica si je zamislila nekaj, kar je Borut Benedečič pomagal uresničiti, hkrati pa je poskrbel, da je vrt tudi zelo lep. Tudi te lastniki so kot povprečna slovenska družina, precej vrstoljubskega značaja. Imeli so en kup rastlin, ki so se že križale med sabo, ampak dokler je mama to nekako zmogla vse skupaj obdelovati in vzdrževati, je to še nekako šlo. Potem pa, ko je hčerka prevzela prestol na vrtu, pa je videla, da tega ne zmore zaradi službe in me je zaprosila za eno regeneracijo, neko osvežitev vrta. Tako da smo dva dni v bistvu samo radirali cel vrt in potem na novo strukturirali v neko bolj zračno formo, ki je tudi lažja za vzdrževanje in obdelovanje. Med značilnostmi Borutovega avtorskega pristopa k oblikovanju vrtov je redna uporaba peščene zastirke. Zanimalo nas je, katere prednosti ima. Na Primorskem smo in imamo zelo veliko vetrovnih dni v letu in kakršnakoli druga organska zastirka je prelahka in jo burja odnese. Nekaterim se bolj dopade, da imajo večje vidne površine, nekateri pa da imajo zelene. Prav v zadnjem času predlagam, da se krči površina zelenic, intenzivno grajenih vrtov. Predvsem na Primorskem delamo kot alternativo površine z zelišči in s peskom, katero barvo in ogrodje daja vrtu čez celo poletje, tudi v najbolj sušnem obdobju, temno zeleno, sivkasto mediteranski odtenek. Ni potrebno zalivanje, vse, kar je, je samo enkrat generalna res in minimalna zelena res v vegetaciji. Ves drobljenc, vso mineralno zastirko pa se poslužujemo nekega trajnostnega pristopa. Vedno uporabljamo lokalni drobljenc oziroma tudi prodec, drugače pa izberemo najbližji kamnolom. Kaj ste vi prinesli sem, katere rastline bi izpostavili? Predvsem sem se držal neke primorske zasaditve, tako smo zasadili pod mandarin lepljivce in druge trajnice, ki zelo dobro prenašajo te vročinske udare, ko so gavre, greniki, slamniki, lavande, rožmarini, salvije, timjani. Tudi lepo pašajo v te peščene grede. Ena lepših eksotičnih rastlin smo uporabili tudi afriško lilijo, ki pocvetava celo poletje. Na primorskih vrtovih je vzgoja domačih limon v loncih vsakdanjost. Na tem vrtu pa se ponašajo z res lepo razraščenim mandarinovcem, ki raste v zemlji. Travi smo dali zalivalni sistem, tako da deluje kot nek kontrast med intenzivno in ekstenzivno obdelavo na vrtu, se pravi peščena greda in temnozelena trata. Sem pa v načrtu čim bolj skrčil to travnato površino, tako da je res tisto, kar je lepo, je majhno in malo za vzdrževati. Vrt smo obiskali predvsem zaradi dvignjenih gred, v katerih lastnica goji zelenjavo. Cel vrt priča o tem, da ima zelene prste, kot pravijo. Zato ne preseneča njena pripoved, da na teh gredah pobira pridelke 2 do 3krat letno. Tolikšen pridelek doseže s smotrnim načrtovanjem zasaditev. Njene dvignjene grede pa so nekaj posebnega prav zaradi gradiva, iz katerega so sestavljene. Dvignjene grede, ki pa niso običajno narejene iz lesa, ampak ste si izbrali drug material. Je bil to vaš predlog? Ja, gospa si je zaželela nek dvignjen vrt, pač predvsem zaradi obdelave in zmanjšanja obsega po zelenjavnem vrtu, ker prej je bil precej velik, pa gospa ni imela časa pri obdelavi vsega tega. Tako smo zdaj napravili en uporabno dekorativen zelenjavni vrt,
iz materijala korten, ki je odporen na gnojila in tudi na vlago, ker vemo, z materijali je predvsem problem korozija oziroma trohnenje. Višino smo uporabili, višino kuhinskega pulta, tako da je omogočena lažja obdelava. Še ena značilnost tega vrta je zelo veliko posodovk. Takih vsakdanjih pa mogoče tudi kakšna stvar, ki jo ne bi čisto takoj pričakoval. Ne? Tam je nekaj citrusov v posodah. To je zamisel lastnice ali ste vi kaj prispevali k temu? Ja, jaz sem hotel na začetki povsem eliminirati vse posodovke in vse ugraditi v neko talno zasaditev. Samo gospa še zmeri ima tako rada rastline, tako da je vrt premajhen za vse in si je poslužila tega ukrepa. Lastnica vrta je res prava ljubiteljica hortikulture. Na svojem vrtu lahko občuduje bujno razraščene hortenzije, prekrovne vrtnice in prave sredozemske rastline. Pridela dovolj zelenjave za družino, ne manjka pa ji niti kotičkov, kjer lahko počiva in uživa.